Drugače pa dobrodošli na konferenci Trgovska veriga je tako močna kot najšipkejši člen. Želimo se pogovarjati danes o možnostih evropske zakonodaje na področju obvezne dolžne skrbnosti, na področju okolja človekovih pravic. Najprej o tem, zakaj v bistvu sploh potrebujemo zakonodajo na tem področju. Slišali bomo več argumentov od naših gostov, mogoče pa mi vseeno potrebujemo par besed pred tem. Torej, zanima nas, zakaj je pomembno, da imamo zakonodajo, govorimo dosti krat o posameznikih in posameznikovi odgovornosti. Torej, zakaj moramo imeti zakonodajo, ki ureja razmere v okviru nevidnega življenja stvari, ki jih konzumiramo, banane, tropsko sadje, kava, kakao, palmovo olje, vse to so sestavine, ki jih uporabljamo tako industrija kot posamezniki. In to so vse sestavine, ki prihajajo iz krajev, kjer naša zakonodaja ne seže. In to si želimo zdaj spremeniti, ker se je izkazalo, da je veliko nepravilnosti. Pogosto se vprašamo, ali je zakonodaja, ali prostovoljne zaveze. Prostovoljnih zavez imamo kar nekaj že na tem področju. Veliko podjetij ali skupin podjetij se je zavezalo k temu, da bodo izboljšali razmere v dobavnih verigah, bodi si v verigah kakava, kave, banan in različnih. Mogoče na sliki se vidite samo ene par primerov iz različnih krajev, eni so pozitivni, eni manj pozitivni, kako se zadeve rešujejo. Navedla sem samo ene par primerov, nekaj procesov, ki poteka, imamo žrtve iz Čila, ki se, so se borili zaradi vpliva na zdravje, ki ga so ga imeli odpadki arzenika, rudniški odpadki. Zadeva je zastarala leta 2019, 3 milijone sodnih stroškov so bili na ramenih žrtev. V Pakistanu je 2019 zgorela tovarna, to je zgorej ena izmed katastrof v tekstilni industriji, ker so sicer dobili oškodovanci nekaj odškodnine, vendar še vedno ni se rešil primer. 2019 so namreč v Pakistanu odločili, da je bil primer prepozno oddan na sodišče in sodne v bistvu zmage niso dobili. Poraz proti RVE, Nemčija, zaradi podnebnih sprememb, ker se v bistvu kraji bodo izginili zaradi tega, kar jih bo poplavilo, zaradi taljenja ledenikov. Poznamo dosti takih primerov iz dobavnih verig palmovega olja, iz različnih, iz deforestacije in krajev zemljišč iz Južne Amerike predvsem, zaradi izlivanja nafte. Imamo pa tudi v bistvu dva primera, ki sta v bistvu dosti znana, po mojem vsaj nekaterim tistim, ki ne, na kratko imamo primer Totala in FOI Friends of the Earth Ugande, kjer so se prebivalci združili z nevladnimi organizacijami na podlagi zakonodaje, ki že obstaja v Franciji, v kateri bomo tudi malček slišali, na področju vrednostnih verig. To želi Total, ampak zadeva še traje, zataknilo se je namreč tam, kjer se niso znali odločiti v bistvu, katero sodišče je ta pravo, ali je civilno ali je trgovinsko. Videli smo tudi, da v bistvu preko sodišč lahko dosegamo nekatere zmage, vendar je stvar v tem, da vsa to je veliko breme za posameznika. Na Nizozemskem je bilo 17 tisoč posameznikov in organizacije zraven so tožili Shell in zahtevali, da zmanjša emisije toplogrednih plinov zaradi globalnega vpliva, ki ga imajo svoje industrije. In sodišče jih je pritrdilo in reklo, ja, da v bistvu niso samo države posamezniki, govori temveč tudi podjetja. Seveda se je še pritožil, tako da bomo še videli, ampak to je v bistvu 2021. Zdaj, kje smo po Sloveniji, kar če govorimo o hrani, imamo v bistvu manj kot 50% je samo skrba. Če pa vzamemo hrano, ki ne raste v našem podnebju, smo v bistvu 100% odvisni od tega. Primer je recimo uvožene hrane iz Brazilije skoraj 9% različnih stvari, nekatere za posameznikovo rabo, nekatere za rabo v industriji in dejansko ni nobene zakonodaje, ki bi skrbela za to, da ni negativnega vpliva na okolje in na zares zagotavljala spoštovanje delavskih in človekovih pravic, recimo konkretno v Braziliji, če o tem govorimo. Še nekaj podatkov, ki jih bomo tudi še slišali, prostovoljne zaveze, pred več kot desetletjem na področju čokolade so se velike čokoladna podjetja na globalni ravni odločila, da bojo zmanjšali otroško delo, zdaj pa v bistvu dela, se je povečal delež otrok, ki dela v teh verigah na plantažah za kar 14%. Palmovo olje, 18 let več emisij kot Slovenija,
hitro izginjanje gozdov, ubiti v bistvu aktivisti, ki se zauzemajo za pravice ljudi in pravice okolja, ogromna tekstilna industrija, kjer na hitro porabljamo, trošimo in zavržemo in v njej dela okoli 80% žensk, ki so bolj ranljive na tem področju. Želimo si veliko stvari, želimo si predvsem zaveze industrije, želimo si, da spoštujejo podjetja človekove pravice in okolje v okviru celotnega delovanja, povsod, ne samo v Evropski uniji, če pri nas prodajajo, zaradi tega, ker to je tam, kjer seže naš vpliv. Sama morajo preverjati, kaj se dogaja v dobavnih verigah, prenehati morajo z negativnimi praksami, škodljivimi in sprejeti načrt, da se popravijo korake in te korake seveda tudi narediti. Države pa morajo postaviti okvire, v katerih se bo to dogajalo in Evropska unija kot taka tudi. Pomembno je, zelo pomembno, da v bistvu zakonodaja, ki bo prišla, omogoča šibkejšim dostop do pravnih sredstev in da se lahko tudi pritožijo tako civilna družba v smislu skupine, skupnosti, kot pa tudi posamezniki. Udarila bi še v bistvu tri ključne elemente, ki jih mora taka zakonodaja vsebovati. Predvsem, če govorimo o tistih, ki so najšibkejših in ki jih želimo zaščititi, če govorimo namreč o kakovosti družbe, moramo govoriti tudi o tem, kakšna je skrb za najšibkejše. In to je najprej delavke, migrantke, so tiste, za katere se je izkazalo, da so najbolj občutljive v okviru dobavnih verig, tako tiste, ki so v Evropi in drugod po svetu, predvsem zaradi negotovega statusa. Podnebne spremembe, globalni problem in nujno morajo podjetja tudi s svojimi praksami blažiti, ne zgolj zavezanih držav in posameznikov. In pa enostaven dostop do pravnih sredstev mora biti omogočen vse. Zato pa, da ne bom preveč časa jemala, dajmo v bistvu prisluhniti, sprašujemo, po vsake prezentaciji bo možnost vprašanja, da nam bo tisti, ki bo predstavljal, tudi povedal, kaj v tej zgodbi nam lahko pove, razsvetli kaj novega.